Vajena sem opravljanja gospodinskih opravil ob prižgani televiziji. Je televizija v ozadju škodljiva? Prižgana televizija ali drugi zasloni v ozadju dokazano povečujejo odvisnost od zaslonov. Zato si takrat raje v ozadju predvajamo glasbo ali pa si kaj zapojmo. Telefone vedno odložimo tudi v družbi otrok in odraslih in ne pustimo, da izrinejo toplino in bližino pristnega medčloveškega stika. Vas zanima še kaj? Pišite nam in poskušali vam bomo odgovoriti.